Razstava Starejši zaposleni – izziv za trg dela bo na ogled vsak delavnik od 7. do 15. ure. Odprta pa bo do konca maja. Vodja Mladinskega centra Prlekije Rudi Štegmüller pa poudarja, da je zelo vesel, ker so uspeli pripraviti razstavo v okviru Evropskega dneva medgeneracijske solidarnosti. Namreč to razstavo so pripravili Društvo študentov psihologije iz Maribora, sofinanciralo jo je Mestna občina Maribor in pa Študentska organizacija Mariborska in pravzaprav prikazuje 10 delovnih področij. Tu so plakati, kjer so bistvene vsebine in zaključki vseh teh področij prikazani. Gre za zanimiv pristop, ki je potekal v okviru študentskih obveznosti prve generacije študentov psihologije. Sama otvoritev je pokazala, da je zanimanje za razstavo ne samo med starejšo populacijo, pač pa tudi med mlajšo in srednjo in so na simpoziju, ki so jo vodili tudi študenti psihologije, je bilo prikazano in v okviru razprave je bilo iznešeno marsikaj koristnega. V Mladinskem centru se sedaj dogovarjajo, da bi pozneje ponudili to razstavo v okviru mladinske mreže MAMA. To je mreža Slovenskih mladinskih centrov po različnih krajih v Sloveniji. Pozneje pa planiramo, da bi bila razstava, zaključek razstave v avli Ministrstva za delo, družino in socialo v Ljubljani. Namen projekta Starejši zaposleni – izziv za trg dela je empirično raziskati in predstaviti področje zaposlovanja starejših. Študentje so ob odprtju razstave pripravili 10 prispevkov, med katerimi je izstopal tisti, ki govori o delovnem zadovoljstvu in poklicni samoučinkovitosti.